Delovanje pastil Isla lahko poenostavimo tako, da rečemo, da gre za učinkovine iz islandskega lišaja, ki v osnovi, predvsem preko vsebujočih polisaharidov, delujejo kot neka naravna zaščita naše sluznice žrela oziroma grla. Za kakšno zaščito gre? V tem primeru, ko poližemo pastilo Isla, se te polisaharidi počasi topijo in nanašajo na površje sluznice, ki je mnogokrat, še posebej v vnetem stanju, zdražena, prodela, vneta in kot taka povzroča težave in potrebuje neko lokalno zaščito, predvsem pa tudi, da se ponovno lažje obnovi. In tu je funkcija pastil Isla prav gotovo zelo v ospredju. Te polisaharidi se pravzaprav kot en mikrogel lepo počasi zlizanjem nanesejo na to občutljivo vneto površino sluznice. Farmedika, vaš partner pri zdravju.